Danes v Pomurskem dnevniku. Predčasne volitve v Radencih. Moda Milan v stečaj. V Črešovcih 2024 Kleklovo leto. Predsednica Republike Slovenije nagovorila vojake. Jutri bo pretežno jasno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. V občini Radenci so v nedeljo potekale predčasne volitve v občinski svet. Kajti novembra je odstopilo kar 9 svetnikov. Število mandatov je po koncu vseh izračunov znano. Ti pa so se nagnili na stran radenskega župana. V 16-članskem svetu bo namreč lista Romana Leljaka skupaj z SDS zasedla 9 mest. V prispevku poglejmo, kako so še pred uradnimi rezultati volitve komentirali v občini. Mnenje občanov v občini Radenci se krešejo. Nekateri pa popolnoma podpirajo trenutno še neuradne rezultate predčasnih volitev v občinski svet, spet drugi ne morejo verjeti, kaj se dogaja. Ja, vem, kaj je v redu, ker sem prej bila tudi zadovoljna. Ja, mislim, kaj bo kot do sedaj, ker do se vedno našle neki dobrote. Ne, smo pač na Leljakove strani, ne, ker je pač on en prevarant velike in vemo, kak je, on vse posode pobira provizije od vsakega dela in sigurno bi rada, da bi občina drugače delovala. Spomnimo, 8. novembra 2023 je župan Roman Leljak prejel 9 odstopnih izjav svetnikov občinskega sveta. Za ta korak so se svetniki odločili, ker se v takratnem razmerju moči 8:8 ni dalo dogovoriti ničesar. Ja, projekt vodnih doživetij nismo mogli niti začeti delati, zato ker niso svetniki sprejeli rebalansa 10. meseca. Najhujše pa, kar je bilo, da po poplavah nismo mogli nadaljevati sanacijo škode, ki je naredilo neurje. Na predčasnih volitvah, ki so potekale v nedeljo, je po prvih, še vedno neuradnih podatkih na volitvah zmagala lista Romana Leljaka in sicer s 43,07% glasov. Lista Romana Leljaka prejela 8 mandatov oziroma polovico vseh mandatov v občinskem svetu. En mandat je prejela Slovenska demokratska stranka in po 3 mandate Gibanja Svobode in Neodvisna lista, po en mandat pa še Socialni demokrati. Župan občine Radenci Roman Leljak je kot župan s temi rezultati zadovoljen. Občinski svet bo pod mojim vodstvom imel večino, se pravi 9 svetnikov, opozicija bo imela 7, kar bi se pomeni, da bomo lahko normalno delali, tako kot smo nekako začrtali oziroma tako kot je načrtovano v programu za razvoj občin. Volilna udeležba na predčasnih volitvah v občinski svet je bila 61,64. Ta je bila glede na prejšnje volitve slabša. Pred naše kamere smo povabili tudi predstavnike Gibanja Svoboda, ki pa so zatrdili, da izjavo sicer bodo podali, ampak šele po uradnih rezultatih. Marsikoga v oči bode tudi objava, ki jo je župan Leljak objavil v sredo pred volitvami. Na družbenem omrežju Facebook je opozoril, da je Gibanje Svoboda Radenci za migracijski center ponudila dijaški dom v občini, kar je vlada že zanikala. Kar je vlada zanikala, povem, da to ni res. Vlada oziroma pristojno ministrstvo namešča tukaj begunce in sem vesel, da je vlada takšno izjavo dala, da tukaj ne bo vse skupaj, zato bom teh dneh zaprosil pristojno ministrstvo, da begunce, ki so nameščeni v dijaškem domu v Radenci, od tukaj izselijo. Ker občinska volilna komisija ni imela podpore računalniškega programa Državne volilne komisije, bo na uradne rezultate potrebno počakati do konca tega ali začetek drugega tedna. Kot je bilo napovedano, se je danes v slovenski prestolnici odvila novinarska konferenca, na kateri je Joc Pečečnik, lastnik tekstilnega podjetja Moda Milan, pojasnil, da so izčrpali vsa sredstva in ideje za morebitne rešitve. Zato bodo podjetje dali v stečaj. Kot smo že poročali, je Pečečnik pred časom pojasnil, da je gornjepetrovsko podjetje dobil v roke v precej slabšem stanju, kot pa mu je to zagotavljal prejšnji lastnik Milan Mörec.
Ta je namreč sklepal posle, ki so ustvarjali finančno izgubo. Modi Milan se je sicer še do nedavnega nasmihal posel s Sportino, s katerim bi skušali obnoviti blagovno znamko Mura in izdelke prodajati v Sportininih prodajalnah. A je potem tudi to sprva obstalo in sedaj dokončno padlo v vodo, kot je delavcem sporočil direktor podjetja Marko Hozjan. In čeprav so bili delavci sprva obveščeni, da stečaja še ne bo, se je zgodba, kot kaže, obrnila. Pečečnikovo podjetje Elektronček, ki je lani postalo 80-odstotni lastnik prekmurskega podjetja, je do sedaj vložilo že skoraj 2 milijona evrov. Pri čemer so poravnali nujne zapadle terjatve, delno obnovili proizvodnjo, izplačali plače in ostale obveznosti. A to ni edina težava. Kot je dejal Pečečnik, podjetje nima vizije, kajti ni ustreznega kadra. Večina delavcev je namreč tik pred upokojitvijo, novega kadra pa jim doslej ni uspelo najti, čeprav so, kot je bilo rečeno, prebrskali celoten bazen. Konkurenčni pa niso bili niti pri iskanju delavcev izven Slovenije. V takšnih razmerah je direktor lastnikom predlagal stečaj, ki pa ga je potrdila tudi uprava podjetja. Pečečnik je še dodal, da je nekdanjemu lastniku podjetje ponudil za 1 evro, a je ta to zavrnil. Drugačna usoda sicer čaka Pečečnikovo kostelo, kajti podjetje bo že čez nekaj tednov pričelo zaposlovati. Voda bo tako že spomladi na prodajnih policah, a tokrat pod imenom Zala. Letos mineva 150 let od rojstva znamenitega Prekmurca Jožefa Klekla starejšega. Občina Črenšovci pa se je ob tej priložnosti povezala s škofijo Murska Sobota, župnijo Črenšovci in fundacijo Jožefa Klekla starejšega, s katerimi v tem letu pripravljajo kar nekaj dogodkov. Klekl, katoliški duhovnik, politik, pisatelj in urednik, je v Sobotelu končal študij bogoslavja. Duhovniško pa je služboval na Tišini, v Pečarovcih in Črenšovcih. Leta 1918 je nameraval organizirati avtonomno pokrajino, Slovensko krajino. V letih od 1920 do 1929 pa je bil tudi poslanec stranke SLS za Lendavski okraj. Upokojil se je 1910 in se naselil v Črenšovcih. Zato je za ta kraj še posebej pomemben, kar je na včerajšnji novinarski konferenci izpostavila črenšovska županja Vera Markoja. Še več, 2024 so v občini celo razglasili za Kleklovo leto. V čast temu pa pripravljajo bogat zbir dogodkov, ki se bodo vrstili skozi celo leto. Tako pripravljajo simpozij o pomenu Kleklove duhovniške vloge za današnji čas, razstavo, akademijo z naslovom Vračanja in vrnitev. O njem pa bodo posneli celo dokumentarni film. Dogodka se je udeležil tudi soboški škof Peter Štumpf, ki je razkril, da bo pripravljena tudi slovesnost ob prenosu Kleklovih posmrtnih ostankov iz Murske Sobote, kjer je bil pokopan 30. maja 1948 v Črenšovce. 13. oktobra pa bo ob vnovičnem pokopu pripravljena tudi maša. Kleklovo leto se bo sicer zaključilo 8. decembra 2024 s slovesnostjo ob 120-letnici pričetka izdajanja katoliškega mesečnika Marijin list in 111-letnici ustanovitve tednika Novine, ki jo je urejal Klek. Skupaj z Antonom Korošcem in Ivanom Jeričem je tudi sodeloval v dogodkih, ki so bili pomembni pri združitvi prekmurskih Slovencev z matičnim narodom. Včeraj je predsednica Republike Slovenije in vrhovna poveljnica obrambnih sil Nataša Pirc Musar nagovorila pripadnike Slovenske vojske, ki delujejo v mednarodnih operacijah in misijah v tujini. V svojem nagovoru je izrazila hvaležnost vsem, ki služijo domovini, izpostavila pa je tudi, kako pomembno je opravljati naloge, ki podpirajo mednarodni mir, varnost in stabilnost. Nataša Pirc Musar je skupaj z ministrom za obrambo Marjanom Šarcem in načelnikom generalštaba Slovenske vojske generalpodpolkovnikom Robertom Glavašem nagovorila pripadnike Slovenske vojske. Voditelji pa so prisluhnili tudi poročilom poveljnikov, ki sodelujejo pri operacijah Zveze NATO, Evropske unije in globalne koalicije na Kosovu, Slovaškem, v Bosni in Hercegovini, Latviji, Iraku in Nemčiji. Vsi skupaj so se seznanili z nalogami v operacijah, ki jih upravljajo pripadniki vojske, in stanjem na območju delovanja, ob čemer je predsednica republike poudarila, da so vsi, ki služijo domovini, pomembni predstavniki vrednot Republike Slovenije,
kot so vladavina prava, spoštovanje človekovih pravic in demokracija. Dodala je, da si je sploh v današnjem času, v katerem prevladujejo konflikti, med katerimi trenutno prednjačita izraelsko-palestinska vojna in vojna v Ukrajini, potrebno prizadevati za trajen mir v svetu. In ravno v tej točki vidi pomembnost vloge vseh tistih, ki delujejo v mednarodnih operacijah. Lani gasilec, letos pa. V akciji Beseda leta, ki jo vsako leto že od 2016. pripravljajo pri Inštitutu za slovenski jezik Frana Ramovša Zrc SAZU, je bila včeraj razglašena zmagovalna beseda za leto 2023. Minulo leto je najbolj zaznamovala beseda ujma. Besede leta izbirajo tudi drugod, na primer v Nemčiji, Avstriji, Rusiji, ZDA in na Norveškem. V Sloveniji se je izbor pričel leta 2016, naša prva zmagovalka pa je bila beseda begunec. O njej sicer z glasovanjem odloča ljudstvo. Tokrat je glasovalo približno 4000 oseb. Na zadnjem spisku finalistk, ki naj bi značilno zaznamovale leto 2023, so se znašle besede bralna pismenost, gentrifikacija, draginja, nevihtna celica, vojna, nutrija, štempljanje, osebni zdravnik, ujma, UI v pomenu umetna inteligenca in ZAL. Glasovanje je sicer potekalo od 21. decembra pa vse do 9. januarja. Ob zmagovalni besedi pa so v atriju ZRC SAZU razglasili tudi kretnjo leta, ki jo je izbirala Zveza gluhih in naglušnih Slovenije. To je postala Solidarnost. Izbrali so tudi najboljšo pesem, sestavljeno iz vseh 11 kandidatk za besedo leta. Kozma Ahačič pa je razglasil še novotvorjenko leta. To je postala beseda strojetvor. Lansko leto beseda gasilec, ki se navezuje na požar na Krasu julija 2022, tokrat pa je bila prva ujma. Na drugo mesto se je sicer uvrstila nutrija, na tretje pa bralna pismenost. Preverimo še, kakšno vreme nas čaka v prihodnje. Danes je bil v naših krajih jasen in hladen dan. V Krajinskem parku Goričko smo popoldne namerili 1, Radencih 0, Murski Soboti -1 in Lendavi -2 stopinji Celzija. Jutri bo pretežno jasno, po nekaterih nižinah bo zjutraj kratkotrajna megla. Na Primorskem bo pihala šibka burja. Najnižje jutranje temperature bodo od -11 do -4. Ob morju malo pod ničlo, najvišje dnevne od -1 do 2, na Primorskem od 5 do 9 stopinj Celzija. Najnižje jutranje temperature v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru se bodo gibale okoli -7, podnevi od 1 do 2 stopinj. V petek bo v vzhodni Sloveniji zmerno, občasno pretežno oblačno. Drugod bo ostalo precej jasno. Na Primorskem bo še pihala šibka burja. Še naprej bo hladno. V soboto bo jasno, zjutraj bo po nekaterih nižinah megleno. Temperature v naših krajih bodo zjutraj od -6 do -4, čez dan od 2 do 4 stopinje Celzija. To bi bilo za danes vse. Več informacij o dogajanju v Pomurju pa najdete na naši spletni strani. Hvala za pozornost in do jutri. Lep pozdrav.